V okviru različnih dni, ki so namenjeni boju proti nasilju nad ženskami, se je humanitarno društvo Sor Optimist tudi letos vključilo z nekaj dejavnostmi. Prvi od dveh dogodkov je potekal v prostorih knjižnice Ivana Potrča Ptuj, kjer so Sor Optimistke organizirale predavanje Tamare Korpar na temo Prepoznajmo znake in pomagajmo preprečiti nasilje v družini. Torej, v sklopu oranžnih dni v mesecu novembru bom govorila o nasilju v družini. Danes se bom predvsem fokusirala na partnersko nasilje, še predvsem pa na nasilje nad žensko. Nimam neke svoje raziskave, nekih svojih izsledkov. Bom pa govorila predvsem o tem, da je nasilje nad ženskami dosti bolj pogosto kot nasilje nad moškimi, čeprav tudi to obstaja. Medpartnersko nasilje je še dan danes zelo pogosto, čeprav mogoče vlada, da je bilo v preteklosti bolj pogosto, še vedno pa se mnoge žrtve nasilja odločijo, da nasilja ne prijavijo. Ker je nasilje nad ženskami vedno bolj prisotno in žal v večini primerov prekrito, želijo Sor Optimistke javnost z akcijami ozaveščati, da je nasilje nedopustno in opogumiti žrtve, da poiščejo pomoč. Zavedamo se, da so posebej zadnje dve leti prinesle ogromno ene stiske in v tej stiski dostikrat najslabši členi naše družbe trpijo. Med njimi seveda prve ženske. Sor Optimistke želimo osveščati, poučevati in napotiti ženske, kam se lahko obrnejo, da prepoznajo to, kar se jim dogaja, da jih ni sram to priznati in da poiščejo pomoč.